tej letošnji predvolilni kampanji sem uspel pregledati vse volilne kandidature v Kamniku oziroma v Kamniku in Komendi in na žalost ugotovil, da pravzaprav sta samo dva kandidata, za katera bi lahko z veliko verjetnosti trdili, da sta taka, da bi lahko zastopala tudi interese Kamnika in Komende. To sta seveda Brane Golubović in Matej Tonin, ki sta tudi bila že preizkušena v županski tekmi pred enim letom. Zakaj pa Matej Tonin? Matej Tonin prepada pomladni opciji in znotraj pomladne opcije lahko za vso gotovostjo trdim, za njegovo izobrazbo, ki je tista, ki jo morajo imeti novi politiki, torej politološko izobrazbo, za svojo energijo, svojim žarom, predvsem pa s svojo umeščenostjo v vrh Nove Slovenije. Ker to je bistvo. Matej Tonin so ustvarja politiko na državnem nivoju in jaz sem mu to že večkrat rekel, Matej, ni zate Kamnik pa neko podžupansko mesto, pa neko delovno mesto na občini. Tvoje mesto je v Ljubljani in jaz sem prepričan, da se bo to zgodil in jaz bi želel vsem ljudem na nek način namigati, splača se obkrožiti Mateja Tonina, ker Matej Tonin ne bo v parlamentu samo eden od tistih, ki dviguje rok. Matej Tonin bo postal eden od soustvarjalcev slovenske nove politike, tako kot je bil njegov predhodnik France Tomšič pred 20 leti.